Sem Uroš Ličič, prihajam iz Thai Boxing kluba Brežice. Zdaj vem sam njegov ime, priimek pa pač Kilažo. In to je to. No. Zdaj, se pravim, njegovega stila ne poznam, tako da bomo videli. Prvi rundi je zmagal Uroš Veličević! Ja, dorasel res ni bil, ampak tako kot prav Miran Fabijan, ne, mesec pa pol priprav na sam fajt je bilo težko. Ne. Vse, kar se tiče fajta, je en lažji del, no, tako bom rekel. Drugač pa fajt, sami ste videli, bilo je malo prečasno konc, no. Nočkaj sem bil razočaran, ker pač nisem mogel pokazati vsega, kar bi lahko, kar sem se naučil. Tako da ja, no. Bomo videli pa na VFC-ju. Sigurno bo zdaj treningi bolj fizični. Moram se pravi, da sem lahko sploh nasprot stopil Denisu. Je tudi fizično močnejši, tako da bo bolj poudarka na fitnessu in pa hitrosti na samem.